Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav v tokratni praznični klepetalnici na dan državnosti, ko bomo v družbi z Ferijem Lajnčekom, in sicer pesnikom, pisateljem, scenaristom, publicistom in še kaj. Feri, dobrodošli v našem studiju. Lepo zdrav. Govor bo seveda o dnevu državnosti, o naši osamosvojitvi, vendar z nekoliko drugačnega zornega kota, skozi prizmo kulturnikov, skozi prizmo tistih, ki so pravzaprav nekako pričeli, spodbudili to našo osamosvojitev. Če greva v 80. leta, takrat se je dogajalo marsikaj okrog društva pisateljev, okrog revije, okrog civilne inicijative, kot lahko rečemo, precej je tega bilo, tudi alternativne kulture, ki so nekako spodbudili, da se je pričel proces demokratizacije. Morda za začetek v tisto obdobje, kako ste ga vi videli, kako nekako ste podoživeli tisti čas? Jaz sem imel vsekakor to srečo, da sem to zgodovinsko obdobje živel. Če kar takoj povem, tudi to srečo, da sem bil na pravi strani, tudi to srečo, da sem bil veliko časa v Ljubljani. Udeležen sem bil seveda preko društva pisateljev, udeležen sem bil kot član uredništva Nove revije, sodeloval sem tudi pri 57. številki Nove revije, ki je pač neko temeljno dejanje iz tistega časa. Skratka, iz prve roke veliko vem, kaj se je dogajalo. Torej, že takrat morda so bili pomisleki tudi znotraj društva, ja, Slovenija samostojna ali ne, prešla bova potem seveda z tega začetnega obdobja na današnjo obdobje, ko nekako kulturniki tudi so nekako politično opredeljeni. Mogoče bi morala seči seveda veliko še globlje ali pa nazaj, dlje v zgodovino. Ampak vsekakor v teh letih je v obliki družbenih gibanj in seveda v obliki zelo bogatega nekega življenja, ki je bilo vezano na to, se vse skupaj dogajalo. Jaz moram reči, da meni osebno je takrat res šlo za svobodo. Da je to tista beseda, ki jo pravzaprav najraje uporabim. Se pravi, osvobajanje v vseh pogledih za demokratizacijo in pa seveda za uresničitev teh res, to ni floskula, stoletnih teženj pač tega naroda, ki tu živi po samostojnosti. Tako da, namenoma nisem nikoli, ne vem, neki pisni obliki obujal spominov, mogoče še ni čas za to. Tudi namenoma nisem nikoli iskal, ne vem, nekih zaslug ali karkoli. Edino res to, kar sem uvodoma omenil, lepo mi je pravzaprav pri srcu, ko svojim otrokom, ki so zdaj že odrasli, lahko rečem, da sem sodeloval, da sem bil na pravi strani, da sem se prav odločil, da sem nekaj po svojih možnostih tudi prispeval k temu, da pač živimo zdaj v samostojni državi in da imamo ta praznik, ki ga danes vidimo, ki je izmed vseh praznikov, ki jih pač nekako praznujemo v tej državi, zame je pravzaprav najpomembnejši in bi tudi morali verjetno se do njega tako obnašati. Vsi deležniki, ki ste bili tam v tem času seveda prisotni, aktivno tudi mi smo bili, tudi jaz sem bil v tem času aktiven, ampak po drugi plati, vsekakor je bil to čas odločujoč, brško ne, ne bova rekla rošilen, bova rekla tam 91 leta prišlo tisto, ki je dokončno potem tudi z 10-dnevno vojno nam prinesla osamosvojitev, vendar ni bilo tako preprosto, niti samoumevno takrat. Ne nazadnje, spomnim se v 80-ih letih povsem nedolžne tiste propagande za slovenski turizem, Slovenija moja dežela. In z tistega je nekako zrasel oziroma smo dvigovali in seveda z drugimi stvarmi, da ne bo kdo pri tem prikrajšan, nacionalni ponos, zavest, ki je dosegla potem kulminacijo dejansko s plebiscitom, ne? Jaz izmeraj rečem, da je pač z državami tako kot z ljudmi. Eni imajo več sreče, drugi imajo manj sreče.
Eni se znajo bolj postaviti zase, drugi manj. Skratka, skozi to primerjavo, če zdaj gledam nazaj, se mi vsekakor zdi, da je bil trenutek ta pravi, da smo ga prav izkoristili in da smo imeli pravzaprav veliko sreče. Sej sveda je bila vojna in vsaka vojna je huda, ampak kljub temu nas ni povleklo v to Balkansko morijo, ki smo jo bili potem kasneje priče. To se mi zdi velika sreča, kakor zlahko bi se zgodilo drugače. Ne na zadnje smo tudi pokazali že z tistimi shodi na mitingi, kamor smo hodili, podporo recimo, da smo odločni. Da smo odločni v svojih zahtevah Slovenci v večini in da smo predvsem enotni. To, kar dan danes morda pogrešamo. Morda pogrešamo v javnosti, ampak če se malo z druge perspektive ozrem na celo to našo zgodbo, veliko pravzaprav nastopam po Sloveniji, veliko na najrazličnejših krajih in zmeraj srečujem srčne ljudi, srečujem ljudi, ki so pripravljeni pomagati, ki so pravzaprav nekako polni nekega, bi rekel, pozitivnega odnosa do drugega. In se mi zdi, da neka ta javna slika, javna podoba Slovenije, ki jo mediji plasirajo v tem časih, pravzaprav ni prava podoba Slovenije. Nismo tako egoistični, kot se zdi, nismo tako pokvarjeni, kot se zdi, nismo tako ne vem, ozrti samo same vase. To je neka medijska podoba, ki jo danes doživljamo. Mislim, da je medijski prostor ustvarjalec neke vzporedne resničnosti. Jaz ne moram ponoviti zmeraj znova. Recimo sem večer pred včerajšnjim preživel eni vasi Laporje pri Slovenski Bistrici. Kot že mnogokrat sem prvič slišal za vas, to vas prvič sem jo obiskal. Naletel pa na sjajne ljudi, ki so 2 ure sedeli v dvorani in se pogovarjali o literaturi, o umetnosti. Pravzaprav se mi to praviloma dogaja. In to mi govori o tem, da seveda ni vse tako, kot se zdi. Ko smo že pri kulturi, Feri Lainšček, ste napeljali na zadevo današnjega dne, tudi kulturniki ste od države, nove države, kateri ste dali velik prispevek, pričakovali morda nekateri več, nekateri manj, v glavnem pričakovanja so bila velika. Povejte mi, kje se je nekako v tem času izgubila podoba ali pa samo podoba kulturne srenje, namreč dan danes, ko se govori o kulturi, se govori vedno z malce negativnim predznakom, se pravi, kje je se izgubila tista ost, tisto, kar kultura bi morala še kako prinesti tudi v današnjem času ljudem? Pa to je pravzaprav težko vprašanje. Vprašanje za odgovor bi verjetno uporabil veliko časa. Seveda sem tudi ta čas živel, bil dejaven, bil na prizorišču. Na vse zadnje sem bil do nedavnega ves čas tudi v upravnem odboru Društva slovenskih pisateljev, tako da sem spet iz prve roke spremljal praktično vse ministre za kulturo, sem osebno poznal oziroma jih osebno poznam, to je pač neka težava v Sloveniji, ko se vsi poznamo. Ampak seveda, zakaj se zdaj mogoče zdi, da je kultura porinje na rob. Verjetno je v teh procesih, ko se je ta država pač organizirala, politično organizirana in tudi sicer, bilo na nekatere stvari pozabljeno oziroma je, bi tako rekel, neka negativna selekcija, ki se je dogajala prav skozi politiko pravzaprav, pripeljala do tega, da se res nekatere stvari ne rešuje tako, kot bi se morali. Ne? Zdaj, najmanj me skrbi, pravzaprav, če tako rečem, za
potenco, za dejavnost ustvarjalcev neposrednih. Ker, mislim, skrbi. V tem smislu hočem reči, pisatelji še zmeraj pišejo... Brez cenzure? Ne na zadnje, ne skoraj, da ne? Ja, zdaj se pojavljajo neke oblike samocenzure, ki jih prinaša ta čas, ki je sicer druga zgodba. Ampak hočem reči, ustvarjalni potencial v tej državi je, obstaja, je dejaven. Težko govorim na splošno, ampak mogoče z nekim primerom pojasnim. Mogoče z mojim je najboljše, ne? Jaz sem seveda kanoniziran avtor, kar pomeni, da so moja dela v učbeniki v učnih gradivih od osnovne šole do srednjih šol, da je po fakultetah že več kot 100 diplomskih nalog, magisterskih, doktorskih disertacij narejenih v mojih delih. Se pravi, v tem smislu sem kanoniziran in ni vprašljivo, ali je zdaj to, kar ustvarjam, nekaj, kar bo trajno obogatilo narodovo nacionalno zakladnico. Dejstvo je, da bo. Ne? Ampak, ker sistemsko stvari niso dobro urejene, to zdaj odgovarjam pravzaprav na vprašanje, sem jaz, moja dejavnost, moje pisateljsko podjetje je ta hip registrirano kot samostojni podjetnik. Tako kot vsi, pač, ne vem, vodoinštalaterji in računalnikarji in ne vem, z drugih poklicov, ki pridajo k meni kaj postoriti, smo pač samostojni podjetniki zaradi tega, ker ta država ni našla načina, kako poskrbeti za vrhunskost, za vrhunske umetnike. Ne? To, kar seveda v javnosti slišimo, da vsej tej prekarnosti o tem, da se ta status samostojnega kulturnega delavca ali samostojnega umetnika ne uredi, je pa povsem drugo vprašanje. Jaz si tega statusa preprosto ne moram niti želeti, zaradi tega, ker z vsem tem, kar ustvarim, ustvarim preveč. Ta status je za tiste, ki sicer ustvarjajo, ampak ne ustvarjajo dovolj, da bi preživeli. Tako, in tu se mi zdi, da je sistemsko nekaj narobe. Če ti poskrbiš recimo pač z nekimi sistemskimi zakoni za socialo, ne, da rešuješ pač neke skupine ljudi, kar je verjetno prav, da jih rešuješ, ne poskrbiš pa za vrhunskost, ne? Se pravi, da tisto, kar je pa vrhunsko v tej deželi nastalo, da tistemu pa ne daš neko adekvatno ceno, ampak to pahneš dejansko med, malo se hecam, med obrtnike, čeprav se zelo dobro razumem z obrtniki in se zelo dobro počutim v tej družbi, ampak zmeraj lahko rečem, država mi kvečemo davke pobira, ne? Nič mi ne da za to, da jaz ustvarjam. No in tu smo zdaj prišla do neke sistemske napake. Ni krovnega zakona že leta v kulturi. Zgodilo se je recimo tudi to, ne? Da so nekatere branže znotraj umetnosti so se pač ustrezno organizirale. Gledališče se financira recimo iz državnega proračuna neposredno, pa še mnoge te dejavnosti. Založništvo, ki pa je spet vezano na pisateljevanje, pa ni prišlo v to zgodbo, ampak so začeli založbe obravnavati kot podjetja, zato ker so bili odzadaj tajkuni, ki so želeli te založbe pokupiti in smo potem to doživljali. Najprej so pomursko založbo tu hoteli prodati po svoje fantje, ki so bili takrat tam, pa so jih na koncu razsuli, ne? Pa tako lahko greva od založbe do založbe. Večina teh založb, razne mladinske knjige, ki je zdaj seveda na nek način pač skoraj da že spet prehaja v državno last, ker jo rešujejo, so vse te založbe bile potem razgrabljene, pokupljene in zdaj to spet bistveno, država ni prepoznala tem interesa, tega širšega skupnega interesa. Ne? No, ampak to so, zdaj, namenoma sem rekel, lahko govoriva, ker poznam stvari z več zornih kotov in jih pač poznam, ker sem sam udeležen v tem, ampak ponavljam, ni se zgodilo nič s Slovenci, ne?
slabega. Slovenci še zmeraj imajo zelo radi poezijo, Slovenci še zmeraj berajo, mogoče nekateri manj iz knjig, pa pač berajo iz telefonov, pa tablice, pa še zmeraj berajo. Slovenci prepevajo, Slovenci... ni se pa zgodila, no, če dam nek point, ta razločitev med kulturo in umetnostjo. Ne, mi to vse skupaj dajemo v isti lonec, kot da je kultura in umetnost, ampak umetnost bi morali obravnavati znotraj kot nek segment. Kultura je pa nekaj širšega, splošnega. Te distinkcije se niso naredile in tako so se te male napakice, ki so pač v teh malih snežnih kepah bile vgrajene, kotalile in zdaj imamo občutek, kot da je nekaj zelo narobe. Mogoče, verjetno je zelo narobe, ne? Ampak to so stvari, ki se jih da urediti. To so stvari, ki recimo z pravim pristopom, s pravo kulturno politiko bi se dale urediti. Žal so vsi ministri to začenjali, mandat 4 leta je očitno prekratek, ne? Za ministra za kulturo. V glavnem pride do neke točke in potem pride drugi in se stvari zmeraj na novo malo se sipajo. Ne? Razveseljivo je vsekakor dejstvo, pa vaš pogled, optimističen pogled, da pravzaprav kultura ni izgubila nekdanjega pomena, kar nekateri, kot ste povedali, Feri, v javnosti, bi radi lansirali in da ni v krizi identitete. Torej, ima svoj pomen še dan danes v družbi. Glejte, jaz gledam na to verjetno širše. Jaz res vem, verjamem v to, da nas pravzaprav vzdržuje na tem svetu nekaj, čemu jaz pravim, pesniška resnica. Nekaj, kar je edina resnica, ki ji lahko zaupamo. Namreč, ko je v zgodovini, ko se človek v človeču, ne, se na nek način ponavljam Platona, začela potevati zgodba, ko je začelo iz roda v rod potevati izročilo, se pravi miti, legende, pravljice, književnost, živa književnost in tako naprej, so s tem potovale vrednote in potujejo skozi čas. In brez tega pravzaprav civilizacije ni. Civilizacija se bo sesula. Ko bi te zgodbe nehale potovati, bi se civilizacija sesula. In kaj potuje s tem? Potujejo vrednote to, kar je zdaj recimo se nam zdi, kot da je ogroženo v tem času. Ne? Ampak ni nehalo potovati. Samo pač nekateri, ki se tega ne zavedajo, se jim zdi, kot da to ni pomembno. Ampak to je tako, kot da bi rekli, da ni pomembno, da so oblaki, da je dež, da ni pomembno, da je vreme. Ne? Lahko človek govori, da vreme ni pomembno, pa bo vreme pa svoje se ravnalo. Ne? Tako tudi taki, ki niso dovolj zaveščeni, ki niso dovolj pač poglobljeni, lahko zmeraj govori. Vse, lahko se nekdo zmisli, pa bo začel govoriti, ne rabimo zdravnikov, ne rabimo medicine. Vse, pač, ne, gre. To je tako, to je smešno. Ne? Ampak problem je, ko taki ljudje potem dobijo veljavo in še večji problem je, ko dobijo moč. Ne? In zdaj, recimo, mi seveda doživljamo verjetno to, da nam je, če bi tako malo se šalo, parlament, ne, vse manj razgledan. Ne. Vse bolj dobivamo v parlament, se pravi v tisto telo, ki odloča o teh stvarih, ljudi, ki takih stvari ne vedo. Ne. In se potem ali se neko podrobnosti ukvarjajo, ki obvladajo, nimajo pregleda na celoto, ali jih pravzaprav jim gre samo za plačo, pa da preživijo mandat. Ne. Mislim, tako jaz na to gledam. Zdaj, če smo Slovenci preživeli tisočletja, pravzaprav ne, s to neko zavestjo, bomo tudi ta čas preživeli. Ne. Mogoče seveda pa sproti premalo o tem govorimo, tudi mogoče tudi na tak način, kot mi dva danes govoriva. Se gledajte, medijski prostor slovenski je pravzaprav prizorišče dogajanja politike. Ne? Če se mi danes ozremo v televizijske ekrane, so tisti, ki nagovarjajo, ne? Ki imajo priložnost povedati, ki so tudi na nek način zvezde medijskega prostora, so pravzaprav politiki. Ne?
In to je, to je narobe. Ne? Ker potem po teh medijsko skritih kotičkih se pa ljudje pametne stvari pogovarjajo. Čemu, recimo, bi vi, Fere Lajnšček, pripisali temu, da nima več beseda kulturnikov tolikšne teže beseda v družbi, kot je imela tam, ko sva začela najno zgodbo o samosvojitvi. Je to vpliv dejansko politike, nekaj se načeli tega? Dejansko besede, kot so čast, zavest, ponos, ni slišati več ne v parlamentu, ne v praktično šolah, tudi doma je več ne uporabljajo. No, marsikje doma jo uporabljajo, tudi s šolom včasih delamo krivico, ker srečujem zelo prijetne in ozaveščene učitelje po Sloveniji, ker sem veliko po šolah. Ampak mogoče spet moram odgovoriti, da zelo nerad posprašujem, ni to ni moj način pač pogovora, ker sem bil prisoten v društvu pisateljev praktično ves ta čas. Tudi poznam zgodbo o tem, na kakve vse načine se je poskušalo društvo pisateljev rušiti. Ne? To isto društvo, v katerem se je pisala ustava prva, ne? In ki je imelo pomembno vlogo pri tem procesu osamosvajanje. Najprej so prišli zgodbo, da je seveda zdaj demokracija in da lahko postaje več društev. Smo potovali, nastalo je recimo taka situacija takoj v Slovaškem, nastala je v Srbiji, na Hrvaškem, da so nasedli pisatelji temu korenčku pred nosom, zdaj pa lahko, da je pa demokracija, lahko imate več društev. To je imelo svoj namen, ne? Ker več društev je to skupek slabih, oslabljenih društev. In mi smo se uspeli izboriti, da je ostalo seveda društvo slovenskih pisateljev kot enotno in je dolgo časa potekal boj, seveda v demokratičnih razmerah, kako združevati te različne, tudi nazorske poglede ljudi, ki so pisatelji v enem društvu in nam je to dolgo časa res uspevalo in tudi še danes je tako. Sej obstaja samo eno društvo še zmeraj. Potem, ko ta način razbijanja društva, ki seveda je imelo besedo in še danes ima besedo, ne, in ki, ko v javnosti nekaj pove, ne pove kar tako, ne boje na pamet, in to ima nek svoj odmev in tudi neke konsekvence. Potem so začeli seveda z najrazličnejšim zmanjševanjem sredstev, z najrazličnejšimi podobnimi pristopi. Tudi kakih padalci so se potem pojavili, politično vodeni, ki bi svoje društvo kao naj se ustanovi. Skratka, zakaj to razlagam? Zato, ker si je politika seveda tega konkurenta v izrekanju, v govorjenju resnice, v kazanju ogledala, želela potisniti na stran. Ne? To je zgodba o društvu pisateljev, ampak se pravim, tudi recimo, ko je zdaj ta zadnja kriza v društvu pisateljev bila, ki je tako zelo javno odmevala, je bila pravzaprav sprožena iz zadnja, iz politike. Spet je šlo za zmanjševanje sredstev in spet so se pojavili ti politični govorci, ki so rekli, ja, zakaj se pa to društvo toliko pritežuje, se pa jama to vilo v sredi Ljubljane, ki je vredna 7 milijonov evrov in zakaj se oni prikazujejo kot reveže, naj prodajo to. Ne? In je spet seveda bil korenček pod nosom, prodaj kmetijo in kmetuji nekje tako, ne? Kot dninar pri sosedu. Seveda nismo naseli Borisa Novake celo, ko so hoteli Amerikanci to vilo kupiti, je rekel, nimate denarja, da bi to kupili. In to je beseda slovenskega pisatelja, ki je ohranila narod skozi stoletja in ki ga tudi zdaj ohranja. Tem besedam Borisa Novaka seveda ni bilo namenjenih nikoli takrat, ko je to izrekel in tudi zdaj, ko se je o tem govorilo v novenem televizijskem dnevniku, niti sekunda. So pa nakladali toliko o tem, katera stranka, kako, kdo s kim, kdo se bo komu prodal, da smo pač ugašali televizijo, no, vsaj pri teh, kako bi rekli,
bolj prosvetljenih družinah to opažam, da se pač v takih trenutkih ugašajo ali pa preklopijo program. Ne. Nekako Slovenija že precej polarizirana, se pravi, na dveh bregovih je kultura. Ste kulturniki tisti, seveda, z svojo močjo, ki lahko seveda zopet to združite nekako skozi kulturo, skozi enotnost, te delitve nekako umilite, ne? Ja, seveda nismo edini pravzaprav poklicani, ne, tudi jaz si ne domišljam, da imajo pisatelji to moč in pravzaprav si tudi ne želim. Ne? Želim si samo to potovanje te resnice skozi čas, in to se mi zdi, da slovenski pisatelji v veliki meri še zmeraj uresničujejo. Seveda smo pa kot posamezniki različni, tudi različno pripadni, ideološko različno usmerjeni. Hvala Bogu, mislim, meni se zdi to bogatstvo. To je tisto, o čemer sem sanjal takrat. Na začetku najnega pogovora. To je neka svoboda. In zdaj prostori, žal se je verjetno res zgodilo to, da na nek način osebno sem bil po moje idealist. Verjetno sem si zamišljal to bolj romantično, bolj idealistično, kot je zdaj. Ampak dejstvo je, da se seveda stvari dogajajo z neko spontanostjo, ne? Da se je tu več dejavnikov zmeraj udeleženih in da ne moremo ne vem, z eno potezo zadeve razrešiti. Ne, vse skupaj je nek proces, ne, nek proces, katerem smo na različne načine udeleženi. Se gledajte, če so nam recimo veliko denarja pravzaprav ne, požrli ti tako imenovani tajkuni in te davčne oaze, se je potem to nekako skozi čas razčistilo. Ne? Tisti, ki so bili sposobni preživeti, na nek način zdaj vendarle vračajo. Oni, ki so vse skup zapravili, itak ni, eni so po zaporih. Ne? Mislim, ampak zadeva se je izčistila in tudi zdaj, ko se nam zdi, ne, da ni domoljubja, ne? Da ni te neke pripadnosti na tak način, kot bi se želeli. Jaz mislim, da se bo tudi to izčistilo, ne? Da bo tudi to, da je to samo del nekega procesa. Ne? Veste, zdaj smo zaradi družbene in pa tudi ekonomskega položaja nekako prisiljeni v to verjetno v veliki večini, da se vsak bori za sebe. Ne? In v tem boju za sebe se pozablja na skupno dobro. Skupno dobro je izključeno pravzaprav nekako iz tega horizonta, ker tudi politične opcije, ki so na razen nekih izjem, ki so zdaj na sceni tega skupnega dobrega, pravzaprav niso sposobne definirati, ne? Niso sposobne reči, nismo takrat ustanovili podjetja, ampak smo ustanovili državo. Ne? Če smo ustanovili državo, potem država moramo imeti za to, da bo poskrbela za nekatere stvari. Ne? Zdaj, znotraj tega, ko se zavedamo, da smo seveda ustanovili državo, pa spet nam ni tako zelo jasno, ali je ta država naj samo servis, ali pa je naj nekaj, kar poskrbi, zato ker vztrajno ponavljam skupno dobro. Jaz te misli na skupno dobro nisem izgubil tekom teh desetletij, ki so menila iz socializma, ki je ta termin drugače obravnaval. Ne? In mislim, da brez tega taka mala država, ne, kot je Slovenija, ne more biti samo vodena kot podjetje in tudi ne more biti vodena samo kot nek servis, kot zdaj pač te prevladujoče politične opcije mislijo, ampak ta država mora dejansko skrbeti za skupno dobro. Ko se bo to vrnilo, ta zavest, ko se bo to začelo udejanjati, bo seveda kultura spet dobivala tudi drugo, ne drugo mesto, ampak več priznanja. Ne? Se gledajte, še zmeraj starši otroke pošiljajo v glasbene šole, na balet, še zmeraj je knjižnica polna, v kjerokoli grem, še zmeraj otroci prihajajo do mene s kopico knjig. Skratka, ni se nič zgodilo,
tako tragičnega in tako brutalno drugačnega. Zgodilo se je samo to, da ta država tega ne ve servisirati, suportirati, da ne ve reči, glejte, rabimo pač to. Rabimo glasbo, rabimo literaturo, rabimo besedo, rabimo film. Med tem časom, recimo, no, ko sem zdaj slučajno izrekel film, sem, kamorkoli me pač zanese beseda, lahko se potem razgovorim, ampak slučajno to zgodbo v filmu tudi poznam. Ne? 6 filmov je bilo narejenih po mojih romanih, prvega smo delali praktično že tako davno, da se skoraj komaj spomnim, in med tem časom se je s filmom slovenskim so se stvari dogajale. Ne? Dogajalo se je pa seveda spet to, da so ga drobili in spet na nek način potiskali na rob in uničevali. Ne? Tako da, recimo Šanke, ki je slučajno bil v Prekmurju posnet zaradi mojega romana tu, je bil zadnji tak velik slovenski film za 2 milijona evrov proračuna, zdaj se snema za četrtinke. Ne, tega in mi je popolnoma jasno, kot nekomu, ki je bil sodeloval pri 6 filmih celovečernih, da se s tem denarjem ne da narediti dobrega filma. Se pravi, nekomu je v interesu, da ta slovenski film ne obstaja, kar je seveda mogoče še bolj vzorčni primer, kot pa pustimo pisatelje ob strani, ker česa se v tem času seveda svet zaveda moči filma, moči podobe, moči tega prenosa sporočila na ta način, samo kot da pri nas se tega spet ne zavedamo, ne? Kot da smo spet tu nekje zgubili nek zdravo misel, zdrav razum. Tako, no, na ta način pač razmišljam o teh stvarih, ampak nisem pa tako, da bi rekel zdaj, niti obupan, nisem ogrožen, nisem zgubil optimizma in nekako tiho tudi vem. Pač ene stvari so včasih v mestu depresiji, ne, in potem se nujno morajo spet iz tega dvigniti. Začeli ste, Feri Lainšček, s tem, da živiva vi, jaz skupaj, seveda v času, da smo imeli srečo, ko se je Slovenija iz naroda postala nacija, da je to vendarle tudi nekako na ponos. Morda kot zadnje vprašanje, dan državnosti slavimo, kje je tista evforija, kje praktično smo naredili napako v teh 28 letih, da tudi državni simboli, recimo ob državni praznik, kot so zastave, nekako niso. Gledam sosednje države, zastave častijo kot neke svetine, pri nas pa se mi zdi, samo na športnih prizoriščih še vidimo, da nekdo maha zastavo, tudi ne izobešajo vsi zastav za državne praznike. Kje je tu domoljubje, nekako ljubezen, domovinsko ljubezen, tudi preko takih vidnih stvari dati mladim, na mladih svet stoji? Bi takole odgovoril. Veste, takrat, ko se je zgodba zgodila in ko je nastala država, je velika večina mojih pisateljskih kolegov v pogovoru znala reči, zdaj smo nekako svoje opravili, zdaj se je to zgodilo, zdaj prepustimo to tistim, ki bolje vedo. In s tem smo imeli v mislih politike. In potem so stopali na sceno politiki za vso to negativno selekcijo, ki se je vmes dogajala. In zelo podobno je verjetno z domoljubjem se zgodilo, zelo podobno se je zgodilo s tem, sej, če pa smo jo tako zelo izpričali to, tudi na referendumu takrat in pravzaprav na ulicah te države ali pa v vojni pravzaprav, ne, potem bo to šlo samo od sebe, ne, pa ni šlo. Spet ni šlo, ne? Ker nikoli ne gre tako. Morali bi poskrbeti za domovinsko vzgojo v šolah na drugačen način. Morali bi pravzaprav ozaveščati na nekaj ljudi, tako kot zdaj na nek način mi dva skušava. In seveda ohranjati ta neko samozavest, ne? Tudi jezikovno samozavest, na vse zadnje tega se nisva dotaknila, ampak se mi zdi, da je to del te zgodbe. Slovenci sodimo med narode z
najmanjšo jezikovno samozavest. Mi smo med tistimi, ki najhitreje spregovorijo v angleščini, če gremo, če greš, ne vem, samo tu okoli, če greva od Mađarske do Avstrije, do Italije, do Hrvaške, bo zelo hitro ugotovila, da Slovenci spregovorijo zelo hitro v angleščini, ker nimajo samozavestni lastnim jezikom. In zadnjič je bila zelo simpatična anekdota, ko je en angleški intelektualec rekel, da je pač hodil po Sloveniji in da tu ljudje govorijo en jezik zelo podoben angleščini. Ne, ker so ga vsi nagovarjali v tej angleščini, kakor pač znajo. Ne. Ampak hočem s tem paradoksom opisati, mi pa kot da imamo občutek, da... Zdaj, kak je korak? Kak je korak s tem, ne, ker zdaj, če to povežem, to jezikovno ne samo zavest, ne, to zelo hitro to ponašanje za angleščino, pa mogoče z neko skrito mislijo, da se bom lažje prodal, da bom lažje uspel, če bom govoril jezik onega, ki kupuje. Ne. Kaka je tu meja? Ne? To si ne upam tvegati, ampak vse to so drobci, ki gradijo to neko zgodbo, zakaj ne znamo biti samozavestni, zakaj ne znamo biti ponosni, zakaj se ne znamo iskreno veseliti tega, kar sva mi dva zdaj pol ure tu govorila in sva veliko lepega rekla. Ne? Govorila sva, mislim, da sva besedo srečo večkrat uporabila. In jaz mislim, da smo srečni lahko samo na ta način. Ne? Da če izgubimo sami sebe, svojo identiteto, svoj jezik, če postanemo tujci nenadoma, potem je ta sreča nekih tavajočih kardel, ki jo zdaj spremljamo, ne? In to ni sreča. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, danes je praznik, ki je zapisan in bo zapisan v koledarju naše Slovenije, ko smo pred 28 leti stopili v samostojnost. Z Ferijem Lajščakom sva danes v klepetalnici pogledala zgodbo z kulturne plati skozi kulturo. Verjamem, Feri, da se strinjate, da je samostojnost najprej v trdnosti v nas samih in da vendarle lahko kljub kritičnosti, ki je bila izrečena danes do nekih stvari, rekličema živela Slovenija. Živela. Jaz sem obesil zastavo, zelo si želim, da bi tudi v Murski Soboti ob državnih praznikih visilo več zastav na zasebnih hišah. Lepo praznovanje še naprej in srečno nasvidenje do prihodnje oddaje Klepetalnica.